Kampanja EU projekt Moj projekt promovira projekte in sklade Evropske unije. Ob tej priložnosti je svoja vrata odprl tudi kolektiv Bistre hiše oziroma Smart House v Martjancih. Obiskovalci so tako lahko spoznali projekte, ki jih izvajajo, seznanili pa so se tudi s priložnostmi, ki jih ponujajo in ustvarjajo. Nevladne organizacije si ob tem želijo in prizadevajo, da bi bile tako finančno kot kadrovsko močnejše. V treh letih, od leta 2007 do 2009, je bilo tako sofinanciranih 19 projektov v skupni vrednosti nekaj več kot 114 tisoč evrov. Na podlagi evalvacije dela, pridobljenih izkušenj in problemov, ki so se izpostavili skozi delo in pa pač pripravo razpisov, se je izkazalo, da pravzaprav ni mreže, ni bilo nobene regijske mreže nevladnih organizacij, preko katere bi lahko nevladne organizacije ustrezno informirali, obveščali o razpisih, o nekih informacijah. Prav tako pa na podlagi izkušenj smo ugotovili, da nevladne organizacije nimajo potrebnih znanj, da bi se lahko prijavljale na razpise. Tako je se izpostavila potreba po vzpostavitvi potrebne infrastrukture in pa podpornih organizacij. In temu je pravzaprav leto 2008 prisluhnilo tudi Ministrstvo za javno upravo, ki je takrat prvič razpisalo javni razpis za sofinanciranje projektov podpornih nevladnih organizacij. V prvem letu, se pravi leto 2008, so bile financirane horizontalna mreža nevladnih organizacij, to so podporna organizacija na nacionalnem nivoju, in pa takrat je bilo sofinanciranih 8 regionalnih stičišč, pozneje pa so se pridružila še druga stičišča in pa tudi vsebinske mreže. Tako da Lokalna razvojna fundacija za Pomurje je od leta 2008 naprej regionalno stičišče nevladnih organizacij Pomurja. Seveda to ni tako samo omevno, bilo je več razpisov, vsake dve leti, tri leta so bili razpisi. Mislim, da je do zdaj bilo že 5 takih razpisov za sofinanciranje regijskih stičišč in pa seveda, kot sem prej že omenila, drugih podpornih mrež. In smo do zdaj vedno bili na teh razpisih tudi uspešni. Zdaj v osnovi imamo dva cilja. Prvi cilj je krepitev kapacitet nevladnih organizacij in pa njihovega sodelovanja v procesih odločanja. Na tej bazi je tudi potem zastavljena vizija razvoja nevladnega sektorja v Pomurju oziroma tudi naši cilji. Se pravi, želimo si, da bi nevladni sektor postal finančno in kadrovsko okrepljen, profesionaliziran in kot tak prostor novih priložnosti za zaposlovanje, za izvajanje večjih projektov, ki seveda zagotavljajo neko trajnost nevladnim organizacijam. In pa na drugi strani, da mora biti nevladni sektor kompetenten sogovornik državi oziroma lokalni samoupravi, tudi na regijski ravni, aktivno vključen v pripravo in pa oblikovanje strateških dokumentov in razvojnih programov, tako na državni, regijski kot tudi na lokalni ravni. Najlažje bi regionalno stičišče nevladnih organizacij predstavila tako, da delujemo kot informacijsko-komunikacijski center, delujemo kot povezovalni center za nevladne organizacije, kot podporno-razvojni center za nevladne organizacije, seveda, kot sem že prej omenila, izjemno pomembno zagovorniški center in pa kot čezsektorski center. Zdaj, kar se tiče informiranja, je seveda naše glavno komunikacijsko orodje spletna stran. Lahko povem, da ogromno ljudi, ogromno uporabnikov spremlja spletno stran. Poskušamo res objavljati vse aktualne, predvsem razpise, tudi druge informacije. V letih, odkar delujemo, smo poslali uporabnikom že preko 350 e-novic, več kot 90 e-časopisov, imeli čez 500 tisoč obiskov, naše novičke prejema nekje okrog 900 prejemnikov, vse skupaj pa smo na naši spletni strani objavili že več kot 5000 različnih vsebin, dogodkov, razpisov, novic in tako naprej.
V prvih letih delovanja stičišča smo zelo velik poudarek dali povezovanju in pa promociji samega sektorja. Že prej sem povedala, namreč ni bilo vzpostavljene mreže, s katero bi pravzaprav lahko komunicirali in delovali. Tako je bil to tudi naš prvi cilj, da pridobimo oziroma povežemo nevladne organizacije. Lahko se pohvalimo, da smo uspeli povezati več kot četrtino vseh nevladnih organizacij v Pomurju v to našo regijsko mrežo. Sedaj jih je vključenih že več kot 470 organizacij. Kot sem rekla, velik poudarek smo v prvi leti dali tudi na promocijo sektorja. Organizirali smo res veliko promocijskih aktivnosti, sejmov in pa raznih dogodkov, namenjenih povezovanju, sodelovanju in tako naprej. Veliko je bilo tudi dela z mediji, smo res želeli medije obveščati oziroma zaveščati tudi o našem pomenu. Čez sektorski center, prej sem rekla, da smo prva leta delovanja se več ukvarjali z samim nevladnim sektorjem, zadnja leta pa lahko rečem, da se stičišče oziroma nevladne organizacije poskušamo čim bolj odpirati, povezovati tudi z drugimi sektorji in tako vzpostavljamo različna čezsektorska partnerstva, katerih namen je seveda učinkovitejše reševanje lokalnih problemov, povezovanje s gospodarstvom, z javnimi institucijami in pa seveda tudi drugimi organizacijami. Delujemo tudi kot podporni in razvojni center. Že prej sem povedala, velik fokus je na krepitvi človeških virov v nevladnih organizacijah, na organizacijskem, strokovnem in zagovorniškem področju. Zdaj v zadnjem obdobju je velik poudarek na tako imenovanih nevladnih organizacijah s potencialom. Kaj to pomeni? To pomeni, da imamo pravzaprav oblikovan program krepitve nevladnih organizacij s potencialom. To so organizacije, ki v naši regiji izkazujejo nek potencial za razvoj, imajo neke kapacitete za izvajanje večjih projektov, za poslovanje in tako naprej. In hočem povedati to, da je v ta program vključenih manjše število organizacij, z njimi pa se dela bolj intenzivno. Zdaj, kaj pravzaprav tem organizacijam ponujamo? To so brezplačna usposabljanja, veliko je mentorstva, svetovanja, pomagamo pri razvoju projektnih idej, pri prijavah na razpise, promociji, komuniciranju, omogočamo jim tudi podporo zunanjih strokovnjakov, možnost študijskih obiskov, job shadowinga, seveda pomagamo jim pri mreženju, povezovanju, pomagamo tudi pri uvajanju novih storitev in produktov in pa tudi pri vključevanju v procese odločanja. Zagovorniški center, zelo pomembno je namreč zagovorništvo, ki je ključni dejavnik, če želimo izboljšati položaj nevladnih organizacij. Zato je pomembno, da krepimo sodelovanje, vključevanje in pa vplivanje nevladnih organizacij na procese odločanja, tudi na lokalnem oziroma regionalnem nivoju. Dva cilja imamo na tem področju in sicer prispevati k večji vlogi nevladnih organizacij pri oblikovanju, se pravi, da se aktivno vključujejo, kadar se sprejemajo neki lokalni programi ali pri regionalnem razvojnem programu. In pa seveda drugi cilj pa je, da okrepimo samo vlogo regionalnega stičišča kot zagovornika nevladnih organizacij. Naj povem, da smo v zadnjih letih na področju zagovorništva kot stičišče zelo uspešni. Sodelujemo v raznoraznih regijskih odborih, razvojnih mrežah, seveda pri pripravi regionalnega razvojnega programa. Nevladniki imamo 5 predstavnikov v razvojnem svetu regije. Imamo kot edini v Sloveniji tudi predstavnika nevladnih organizacij v razvojnem svetu kohezijske regije Vzhodna Slovenija. Stičišče ima predstavnika tudi v odboru za spremljanje programa sodelovanja Slovenija-Mačarska in pa še v drugih odborih v svetu vlade Republike Slovenije za spodbujanje razvoja prostovoljstva
V lanskem letu smo tudi vodili svet nevladnih podpornih organizacij, to je v bistvu mreža vseh regijskih stičišč in pa centra nevladnih organizacij Slovenije. Na področju zagovorništva je izjemno pomembno sodelovanje nevladnih organizacij z občinami. Naj povem, da smo v preteklem obdobju oziroma v preteklem letu pripravili dva priročnika oziroma smernice, ki so v pomoč oziroma orodje za pomoč občinam. Prvi je priročnik o financiranju nevladnih organizacij, se pravi celoten postopek, kako občina lahko pripravi razpis, da bo čim bolj po meri nevladnih organizacij oziroma da bo tudi, da bodo financirani kvalitetni projekti. Potem pa smernica o vključevanju občanov v procese odločanja, se pravi, kako zagotoviti odprtost postopka, transparentnost in tako naprej. V letošnjem letu bomo pripravili za občine še en mini priročnik, in sicer bo namenjen za manjše občine oziroma za financiranje manjših projektov. Zakaj smo pomembni kot regijsko stičišče? Ker smo edina organizacija v regiji, ki povezuje in zastopa nevladne organizacije, ne glede na njihovo vsebino in področje delovanja. Poleg predavanj pa je bil obiskovalcem na voljo tudi ogled prostorov in centra za biogradnjo.